Sezuj si čevlje, zakaj zemlja, na kateri stojiš, je sveta. To Božje svarilo Mojzesu, ki je videl prikazen Boga v gorečem grmu, velja romarju k najstarejši Božji poti med Slovenci, gospe sveti. To je trikrat sveta zemlja za vsakega slovenskega romarja. Na ravnini med Krnskim gradom in Gosposvetsko cerkvijo je zibelka slovenstva in naše prve državnosti. Pod gosposvetskim nebom so odmevale slovenske obredne besede ustoličevanja knezov, ki predstavljajo edinstven primer, kako ljudstvo podeljuje oblast izbranemu. Na teh valovitih gričih je spregovoril prvi misionar in škof med Slovenci, sveti Modest, svojimi sodelavci. Potem, ko so z milanskim ediktom leta 312 krščanski veri odredili svobodo, se je začelo pokristjanjevanje v patriarhatu Oglej, kamor je spadal tudi Norik. Prve škofovske sedeže, verjetno tudi v Virunumu, so najbrž ustanovili v drugi polovici 4. stoletja. Okoli srede 8. stoletja je bila dežela cerkveno ločena od Ogleja in papež Zaharija jo je določil po salzburško oblast. Bavarci so vsi v 8. stoletju zagotovili svoj vpliv v Karantaniji, med drugim tudi s tem, da so dali prepeljati sina in nečaka slovenskega kneza Boruta kot talca v Salzburg. Tam jo je krščansko vzgajal sveti Virgil, salzburški škof. Ko je umrl Borut, je postal knez na Krnskem gradu najprej njegov sin Gorast in dve leti kasneje Hotimir Borutov nečak. Hotimir je prosil svetega Virgila, da pokristjani Koroško. Svetnik je okoli leta 753 poslal svojega spremljevalca, svetega Modesta, kot kornega škofa z drugimi kleriki. Zgodba o spremljenju karantancev in bavarcev poroča, da je Modest po svojem prihodu v Karantanijo kot vikar salzburškega škofa ustanovil in posvetil cerkve svete Marije v Karantaniji in nadaljne Božje hiše številnih drugih krajev. Lepo pozdravljam gospoda Jožeta in Bog v živi naši domači vdaji. Hvala lepa. Morda bi vas na začetku prosil, če se našim gledalcem kratko predstavite, popoveste, kje sem jaz danes vaš gost. Jaz sem Jože Bakovnik, sem celo svoje poklicno življenje poučeval na slovenski gimnaziji latinščino pa grščino. Zdaj sem pa 13 let upokojenec in tako malo krožim po svetu in živim med koroškimi Slovenci. Tako je. Sedaj bi vas poprosil, da nam poveste nekaj o zgodovini o Marijinem svetišču Gospe Svete. Cerkev pri Gospe Sveti, mi podjunčani pravimo pri Gospe Svetah, je, to se pravi množini,
je najpomembnejše Marijino svetišče pri nas na Koroškem in Slovenci so vedno zahajali sem, to je tudi začetek drugega oziroma začetek pokristjanjenja Slovencev tukaj na Gosposveškem polju. In tu so bili tudi začetki slovenske države, in sicer kneževina, Karantanija. Nedaleč od tukaj so ustoličevali naše kneze in zadnjega so ustoličili na 1414 pred 600 leti pri Koroškem gradu, jaz rečem ne pri Krnskem gradu, in sicer pri Knežjem kamnu. Ta cerkev ima izredni pomen, tako simboličnega, zgodovinskega za nas koroške Slovence, ker je pač zelo tesno povezana z našimi narodnimi začetki oziroma z narodovimi začetki. In je že treba, da se mi Slovenci zavedamo pomena tega kraja Karantanije in pa tudi pomena Koroške za celotni slovenski narod. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, da nam sonce vsak dan sije in ogriva nam življenje, razsvetljuje pod vseh tistih, ki te iščejo, Gospod. Za vse zvizde in za luno, hvala ti, o moj Gospod, ki so kakor moje sestre, hvala ti, o moj Gospod, na nebo si jih postavi, hvala ti, o moj Gospod, in jih dal vsem, ki so v temi. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti za mater zemljo, ki zelišča cvitje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdani, za pogumne v utrpljenju, hvala ti, o moj Gospod, ki odpuščajo ljubezni, hvala ti, o moj Gospod, daj svoj mir im, o Gospod, hvala ti, o moj Gospod, ko življenje zvečeri se, hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. I za našo sestro smrt, i odžudim vsak trenutek, a če bom živel ljubezni, dala smisel bo življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, ki tvoj dan je vsem ljudi, hvala ti, o moj Gospod, za življenje vseh otrok, hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, in pomenim sem se stvarstvo, hvala ti, o moj Gospod, zahvaljuje ti ponižno, hvala ti, o moj Gospod, ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Bil nekoč v zdavnem času, v 7. 8. stoletju, sedež pokrajinskega ali pa krajevnega škofa, tukaj prav za ta kraj najbolj znani od njih je bil Modest in v tej cerkvi tudi je tudi grob načkova tistega škofa Modesta,
Modestus, latinsko ime pomeni ponižni, skromni. In ta cerkev je pač tako izžareva neko posebno dušo, ki jo potrebuje vsak narod za to, da preživi, da najdeva uteho v časih stiske in vsak potrebuje kraj, kamor se zateka. Nas eden se pač zateka včasih sem. Kako se pa počutite pri gospe Sveti v Avstriji? Veste kaj, jaz sem gimnazijsko dobo preživel od leta 53 do 80 zgoraj na Plešivce nad Gosposveškim poljem in ta cerkev ima za mene neki posebni pomen. Kako preživljamo, jaz sem kar odkrito povem, čisto enostavno, človek moraš vedeti, kaj si, se tega zavedati, kaj si in moraš biti ponosen. Se pravi narodno ponosen, narodno zaveden in narodno zavesten in potem pa že vse gre. To ste lepo povedali. Kdo vse pa Romak po tej Božji poti gospe Sveti? Jo, vsi, pravzaprav prihajajo sem ljudje, katere žene ali pa pripelje sem vera, so pa spet taki, katere prinese sem radovednost in pa zanimanje za umetnine, ki so tukaj. Jasno vidimo, cerkev je gotska, torej končali so tam nekje gotika, se je končala pri nas v 16. stoletju in so jo potem pač barokizirali v 17. in 18. stoletju. Tukaj pred glavnim oltarjem, to je cerkev jasno posvečena Mariji, glavni oltar je baročni, ampak cel arhitektura sama je seveda gotska. Barok in gotika se kar lepo dopolnjujeta, medtem ko se barok in romanika sekata. Tukaj na levi strani zgorej te freske v apsidi, če ti ja gor pogledate, prosim, tukaj na levi strani zgoraj vidimo torej se pravi rojstvo Jezusovo, prihod svetih treh kraljev, potem so zgoraj sveti trije kralji pri Herodešu in čisto zunaj vidimo potem beg v Egipt. Varuje najte vidno posud.
ti da svoj blagoslov, varuje naj te vidno posud. Zdaj, torej, mi to svojimo tukaj v glavni ladji s pogledom na glavni oltar. Cerkev je tri ladijska, obrnjena, kakor se spodobi proti vzhodu. Ex oriente lux, z vzhoda prihaja svetloba, se pravi vhod na zahodu, oltar na vzhodu. Spredaj glavni oltar z Devico Marijo in raznimi svetniki. In če pogledamo gor na strop glavne ladje, vidimo tukaj naslikan Jezusov rodovnik. To je neke vrste drevo življenja. In če pogledamo, tu zgore vidimo torej Jezusov, celotni Jezusov rodovnik, drevo življenja. In če pogledamo tja gor na fresko, nad slavolokom pred apsido vidimo na pravi strani svetega Jana, na desni strani svetega Janeza Krstnika. Od nas na levi strani vidimo Devico Marijo in zgore Jezusa Vsevladarja, Pantokratorja. Spodaj pa vidimo vesoljno sodbo. Na eni strani so zveličani, na drugi strani so pa pogubljeni. Vidimo, kako jih tam kitovo žrelo požira, tiste tam. In če to je torej pogled na glavno ladjo, vidimo, da je vse polno baročnih pridatkov, tudi glavni oltar je baročni, je pač tako barok in gotika se dosti bolj ujemata, ker ima gotika dosti ornamentike in okrasov, medtem ko je romanika bolj skopa z okrasi, bolj gola, lahko rečemo, tako da se romanika in barok precej sekata. Če pa pogledamo v severno stransko ladjo, smo zdaj tu v severni ali pa v levi stranski ladji, vidimo tukaj zgoraj Kalvarijo, Jezusa križanega, Mater Božjo, Janeza Evangelista, spodaj vidimo verne duše v vicah in spodaj vidimo te tri male otroke tukaj, to je spomin na nedolžne otroke, na Herodežev pomor otrok v Betlehemu. Ta svetnik tukaj, ki stoji, to je sveti Modest. Torej, tu je sveti škof Modest, on je bil tukaj pristojen za to pokrajino, on je bil pokrajinski škof. V ozadju, ali pa krajevni škof, Nemci temu pravijo korpišof. V ozadju je grška beseda hora, pomeni kraj, pokrajina. S kakršnim kolim korom, to nima prav ničesar opraviti in tudi iz prevod korni škof je popolni nesmisel. Pokrajinski škof, on je bil pristojen za to pokrajino. Bil je pač sufragan svojemu škofu. To tukaj, ta podstavek, to je pa preostanek rimskega nagrobnega kamna iz Viruna, kajte tu v bližini, malo gor proti severu, je bilo središče Rimske republike Norik, no tudi Maribor in Celje sta padla takrat pod Norik, Ptuj je pa že bil pod Panonijo, tudi Emona Ljubljana. In leta 44, približno pod cesarjem Klaudijem, se je naselje gor z Štalenske gore preselilo dol v ravnino in verjetno so priseljenci prinesli s seboj tudi ime mesta Virun, Virunum. Tako da se danes v strokovnem
svetu v strokovni literaturi uporablja za mesto na Štalenski gori Virunum 1 in za mesto spodaj tu v ravnini par Virunum 2. Smo tu pri grobu škofa Modesta. Vidite spodaj otroški sarkofag. To je otroški sarkofag, tudi seveda iz Viruna. O tem grobu se pravi pripovedka, da se pomika proti zidu. Samo ne vemo, ali proti onemu na jugu, ali proti temu na severu. In ko se bo pomaknil čisto tja do zida, ko bo trčil ali trknil, kakor mi pravimo, ob zid, potem bo menda prišel konec sveta. Ampak vidite, je še toliko prostora in celo si lahko izbiramo kam, tako da konca sveta še ne bo tako hitro. In tisti preroki, ki že jutri napovedujejo konec sveta, pač spadajo v tisto vrsto prerokov, katere v Svetem pismu imenujejo krive preroke. Mi smo tu zdaj tudi v severni stranski ladji, v apsidi spredaj, vidimo čudovit gotski krilni oltar, tisti okras čisto zgoraj, kdor se spozna malo na arabistiko, bo spoznal tam neke arabske črke. Tako sem pač čul in bral in so mi tako modri ljudje pravili. Če si tam ogledamo slike od zgoraj, vidimo čist v sredini, vidimo kronanje Božje Matere Marije, Bog Oče in Bog Sin, kronata Marijo. Na levi strani od Marije, od nas gledano, vidimo angelovo oznanjenje in na desni, ali pa kakor mi pravimo na pravi strani, vidimo prihod svetih treh kraljev v Betlehem, da se pridijo pokloniti Jezusu. In čisto spodaj pa vidimo devico Marijo v sredini sveto Ano z devico Marijo in tako naprej, pač celo Marijino žlahto in pa potem Marijo zavetnico revnih pa vseh ljudi. In čisto spodaj vidimo Marijo z mrtvim Jezusom v naročju in levo in desno pa še neke druge svetnike. Vidimo, mi smo zdaj tukaj v južni ali pa v desni stranski ladji, pred stranskim oltarem v apsidi. Tudi slepec vidi, da so tukaj dve krili pokradli, takrat ko še ni bilo alarmnih naprav. Zato je danes so te stvari umetnine vse pod alarmom. V sredini vidimo svetega Jurija v boju, v zmagovitem boju proti zmaju. Na levi strani spet vidimo sveto Ano, devico Marijo pa Jezusom in spode pa spet prizor Marija devica z mrtvim Jezusom v naročju. Kakor na onem oltarju levo, v levi stranski ladji, tukaj tudi v desni ali pa v južni stranski ladji, čisto spodaj pijeta. Onih dveh kril, kateri sta pokradli pa nažalost, ne vidimo, tudi ne vem, kaj je zgore bilo. Zanimiva je ta freska. Naslikal jo je koroški slikar Herbert Böckel, rojen v Celovcu, tam okrog leta 1930. Izredno zanimiva in preroška je izpoved te slike. Mi vidimo tukaj Jezusa, ki rešuje Petra na Genezareškem jezeru. Sveti Peter je videl, da Jezus hodi po vodi in se je mislil, kar znaš ti, znam jaz tudi. In začetka je šlo, potem ko je pa začel dvomiti o svoji sposobnosti in ga je vera zapuščala, se pa začel pogrezati, ko je potem Jezus iz vode ven potegnil. To je pač izpoved, kakršno poznamo iz svetega pisma. Če pa malo bolj pogledate, tisti, ki se na zgodovino malo bolj spoznajo in ki tudi poznajo osebno zgodovino Herberta Böcklna, bojo v Leninu takoj spoznali v tej velikanski buči s to rdečo brado Lenina. Vladimir Iljič Uljanov Lenin.
Freska je nastala tam okrog 1928-1929 in Lenin je umrl 1924. Se pravi, v Sovjetski zvezi je takrat že vladal Stalin in Stalin je bil tisti, ki je usmeril komunizem, takšnega, kakršnega poznamo, in komunizem je otrok tudi Stalinov, kakršenkoli je bil kjerkoli na oblasti. Z vsemi temi stvarmi, okrutnostmi, pa zlaganostmi in tako naprej, kakršnekoli poznamo. In nekateri vidijo v Jezusu nekega Davida Bronštejna, to je bil Trotski. In menda ima Jezus podobe Trotskega in mi vemo, Stalin in Trotski sta se skregala. Trotski je moral zbežati, je izginil v Mehiko in tam ga je potem neki plačani morilec, tam 40-41, umoril po Stalinovem naročilu. In izpoved je ta, Stalin je za komunizem smrt, morda bi ga lahko rešil še Trotski. Ampak to je tudi neka osebna zgodovina v ozadju. Herbert Böckel je bil tam po letu 1917, nekam do 20, 24, morda še kaj, navdušen komunist. On se je navdušil za to idejo, kako marsikdo drugi, je pač videl v njem svobodo nekaj novega po tistem carističnem nasilju, samo carističnemu nasilju je sledilo še hujše. In to je potem dokončna ločitev, odpoved Herberta Böcklina komunizm. Tu vidi, komunizm se pogreza, se potaplja in se tudi bo, to je jasno. Mimo tega ne morejo, zgodovina pač ima svoje poti in edino rešenje vidi on še v Jezusu. Ali pa tisti, ki vidijo v Jezusu Trotskega, njegove osebne poteze, morda, da bi komunizem, kakršnega je pridigal Trotski, bil rešitev za komunizem, ker je to, kar je Stalin ustvaril, je bilo samo klad, je bilo morija pa klanje. Ta Herbert Böckel je postal znan tudi pozneje, ko je čudovite freske naslikal v štajerskem benediktinskem samostanu Seka, Sekova. In zanimiva je zgodovina te slike. Ta slika, če si prišel pred 35 leti, sem je tukaj visela neka druga slika. Hvala Bogu je ta bila ta slika zakrita. Nismo vedeli, kaj se v ozadju skriva. Kajti pod Hitlerem bi jo bili gotovo spravili in ko je potem prišel na Koroško škof Egon Kapelari, ki je zdaj v Gracu škof tudi odstopa, je kot prvo, eno prvih dejanj je v začetku 80-ih let je dal ono sliko odstraniti, proč vzeti, nekam drugam obesiti in ko so ljudje to sliko videli, je bilo zgražanje, katastrofa, takrat v najhujših časih hladne vojske, pa te tu na Koroškem kažejo Lenina, tukaj pri najbolj znanem in Marijinem svetišču, dalično okrog pri Gospe Sveti. Medtem smo se tega navadili in mnogi prav zaradi te slike sem hodil. Leta 1989 je bila neka delegacija iz Sovjetske zveze, takratne še pri nas na slovenski gimnaziji. Me potem profesor Štefan Pintar, učitelj ruščine pri nas, je rekel, veš kaj, pa bi ti Rusom pokazal Gospo Sveto, no sem pa šel, no pa šla. In sem jim pa to pokazal in sem jih pobaral, ko sem jim to sliko pokazal, a morda spoznajo svetega Petra, kdo bi to mogel biti. Pa je rekel eden tako na plahoma, pa možda biti Leni. No, potem sem jih pa pobaral, kdo bi pa utegnil biti Jezus. Ampak seveda, Trotskega so izbrisali spomin, so izbrisali ime, slike, posod, erazio nominis, erazio memorije, popolne prekletje spominja, damnacijo memorije, to so se naučili od starih Rimljanov. In ko sem jim rekel, da nekateri trdijo, da je to Trotski, je
Eden ali dva sta si, to je pa tisti. Drugi so bili pa popolnoma. Ker tako pač je v sistemih enoumija. Resnice ni in če je uradna in ta je vedno relativna. Kakor je nekdo rekel, nič ni resnično, vse je relativno. Bil je tu pa neki vidni komunist. Vedno, če so kje kaj zidali, je prišel hudič in rekel, ne, to pa ne gre. Ne? Jaz bi tudi rad človeške duše imel in smo pač včasih kakšnega kozla poslali na mesto človeške duše čez most. In tudi tukaj, vedno, kadar so kaj, ko so kaj napravili, je prišel hudič in začel podirati. In nekega dne je bilo to Bogu preveč in je poslal svoje angele čez hudiča. Vidimo tam tiste stopinje, ki so jih angeli zapustili. No, in tukaj vidimo, tu so neki otisi hudičevih tac in pa tu so neki otisi hudičevih tac. Se slabo vidi, ampak toliko, pa tudi tu je nekaj, vidite. Tukaj, pa tam. Beli stolp. To je cerkev pri Koroškem gradu. Bolj znano je to kot Krnski grad. Nemci mu pravijo Karnburg. S Krnom, z ladijskim Krnom, to nima ničesar opraviti. In Urban Jarnik je v začetku 19. stoletja to še imenoval Koroški grad. In meni se res krivo zdi, zakaj ne bi ostali pri Urbanu Jarniku, ki je to mesto tako, ta cveto, ta kraj tako poimenoval, kakor je, pravilno. Tam zunaj je bil sedež slovenskih vojvod tukaj, slovenskih knezov in tam zunaj je na kraju, je na koncu stal knežji kamen. Zadnje ustoličenje je bilo marca leta 1414. Takrat so ustoličili po starem obredu v slovenskem jeziku. Lingua slavica imenuje to opat Janez Vetrinski 14. stoletja, ki je pač ta obred opisal. In to obred je potekal v slovenskem jeziku. Prepričan sem, da vsi otroci v Sloveniji iz šolskega pouka vejo, kako je to potekalo. Kajti to tudi spada v domovinsko, v narodno vzgojo. In tam zunaj, tu na Gosposveškem polju, so začetki naše slovenske države in naše slovenske državnosti. Leta 1414, ko so ustoličili tam zunaj, na prostem, pri knežjem kamnu, kot zadnjega deželnega vojvodo Habsburžana Ernesta Železneka, prednika vseh danes še živečih Habsburžanov, je imela tudi eno značilnost. Ta Habsburžan Ernest Železni, Ernst Eiserne, je kmetu, ki ga je ustoličil, rekel, pava ich verstehe sprachenih, kmet, ne razumem tvojega jezika. Je bil deželni knez ali pa deželni vojvoda dosti bolj, bi rekel, omejen v umu, od ti, kakor pa tisti, ki ga je na to mesto postavil. Kamen je potem je bil dolga leta, oni so ga prestavljali. Najprej je gotovo stal tam, kjer je zdaj vojvodski prestol. In potem, pač kako so tekla stoletja, so tudi kamen prestavljali in na koncu so ga prestavili tja ven na v bližino tiste cerkve pod neko drevo, ki čisto krivo raste. In tisti, ki imajo kaj opraviti s sadjarstvom, pa z lesarstvom, natančno vejo, če kje kako drevo krivo raste, mora biti v zemlji notri neka žila. In Marko Pernat, ki je v 19. stoletju tudi tako narisal, ko je še tam zunaj bil.
Tam okrog 1870 nekaj ga je kupilo društvo zgodovinarsko za Koroško in je stal dolga leta v Celovškem deželnem muzeju, dokler ga ni takrat, ko so Slovenci postavili knežji kamen na svoj tolar, je potem Hajdar je rekel, to pa ne gre, ne? In so ga potem postavili v Koroški deželni dvorec in v Celovcu in tam ga lahko tudi grede vsak čas gledati, jasno pač kadar je odprto. No in tudi Narodni svet koroških Slovencev je pred leti na neki seji zbora smo sklenili, da koroški Slovenci si bomo oblikovali svoj grb. No in ta grb koroških Slovencev imam jaz tukaj na tej svoji črni majici. Vidite, tukaj je, vsi ga vidijo, v sredini je tukaj knežji kamen. Potem so tukaj pravzaprav vse tiste barve, ki so pomembne za Slovence. Eni pravijo belo, modro, rdeča je prevzeta ruska, drugi pa pravijo, če to ne gre, potem imamo pa zlato, modro. Ne? Tako tukaj pri nas je vse povezano in meni se zdi, da je to takšen grb, na katerega si lahko ponosen, ki je heraldično v redu in ima tudi izredno zgodovinsko izpoved. To ni nikakršna ribiška značka. Mi smo tukaj zdaj pred južnim stranskim vhodom, ki pa se uporablja kot glavni vhod, ker je glavni vhod večinoma zaprt. In tukaj vidimo neko izredno znamenitost enega prav redkih upodobitev rimske volkulje, pa Romula in Rejma severno od Alp. To je seveda z nekega nagrobnega kamna iz Viruna. In tukaj vidimo še nekaj, tukaj vidimo genija smrti. Genij življenja ima baklo dvigneno v nebo, da gori in tukaj ta bakla je pa ugasnila ali pa jo je on sam pogasil. To je nagrobni kamen in v to cerkev je vzidanih veliko nagrobnih kamnov in kje so iskali te kamne, ko so to cerkev zidali. Čisto v bližini je bil veliki kamnolom Virun. In iz tistih preostankov, iz tistih razvalin so zidali cerkve, so zidali druge stavbe in tako naprej. Tudi kakor je bilo v Rimu spodaj, ko so iz kamenja, ko so trgali Kolosej in so potem pozidali številne cerkve pa številne palače v Rimu, dokler da jih ni imal spomin srečo zgodovinske in so rekli, to pa res ne gre, da bi ta Kolosej do kraja podrli. In tudi še danes je tako, če kmetje orjejo, pa bolj globoko orjejo, vedno spet pridejo na dan kakšni rimski kamni, nagrobni kamni in tako naprej. Tudi knežji kamen je preostanek rimskega stebra, narobe obrnjeni podstavek jonskega stebra. In pa tudi vojvodski prestol je sestavljen iz preostankov iz rimskih časov. Pri Gospe Sveti, ali pa kakor mi pravimo pri Gospe Svetah, se je po vsej verjetnosti prej nekoč imenoval Sveče, to pomeni Sveti kraj. In ta cerkev je bilo tukaj že od 7. stoletja naprej je bilo versko središče, 7. potem pa predvsem 8. stoletja, ne, in to je potem imelo neki, ohranilo svoj posebni pomen in tudi ima neki čar ta pokrajina. Ta cerkev je bila utrjena. Oblegali so jo Turki, tudi oblegali so jo Ogri pod svojim kraljem Matijem Korvinom proti koncu 15. stoletja, pa tega kraja niso mogli zavzeti, ker je bil tako dobro utrjen.
No, in tu smo že, če, ko čujemo Matija Korvin in rečemo kralj Matjaž, nas Korošce, ki se tak malo zavedamo tudi svojih zgodovinskih ozadij in smo na to pač jasno, da ponosni, tudi vedno malo nekaj zaboli, ko neki zgodovinari pravijo, oh, tu je pa tisti mađarski kralj, Matija Korvin, prvič pri nas navedne pravi mađarski, temveč vsi ogrski. In drugič, v 15. stoletju so bili pri nas že kmečki upori in Karel Mausar, to je bil neki begunski slovenski pisatelj, je bil po vojski nekaj let na Koroškem, potem se je preselil v Ameriko in tam tudi umrl, je napisal zgodbo Puntar Matjaž o tistem vodji slovenskega kmečkega upora v 15. stoletju, katerega so potem Habsburžani zadušili s pomočjo Turkov, ki so jih iz Benečije gor poklicali. Tak je. No in tu vidimo, tu je vzhodni dohod v trdbo pri cerkvi, tukaj pri cerkvi Gospe Svete, zgode vidite pač grb takratnega škofa, ko se je to zgodilo in tu vidimo gotska vrata in vidite tam tisti dve luknji notri, tam je bil pritrjen tisti dvižni most. In kako sem že prej rekel, te cerkve niso zauzeli ne Turki in tudi ne ogrski kralj Matija Korvin v 15. stoletju. Tukaj vidite načrt cerkve, ki precej dobro leži v smeri vzhod-zahod ali pa zahod-vzhod. In tukaj vidite, tu je bil vodni jarek, tam zadaj je pa zadostoval zid. Tako da sovražnik ni mogel ne noter, ne gor. Tako da imate malo nekaj vtis te cerkve tukaj. Potem tu je bila tista kostnica in tu okoli in okoli je nekoč bilo pokopališče. Jasno, zdaj je pokopališče drugod, nekaj grobov je pa še tukaj in nekaj takih nagrobnih kamnov si bomo zdaj ogledali. To je en tak rimski nagrobni kamen iz Veruna. Zgore vidimo Ahila na tem bojnem vozu, ki je potem, ko je v dvoboju ubil Hektorja, vlači mrtvega Hektorja, privezanega na svoj bojni voz okoli mesta Troje in Trojanci so vedeli, zdaj ko Hektorja, našega največjega branitelja, ni več, bomo mi propadli. Konec našega mesta se bliža. To je, torej ta prizor lepo opisuje Homer v svoji, proti koncu svoje Iliade. Eden izmed najbolj pretresljivih prizorov je, ko Priam pride prosit za svojega sina, da mu ga Ahil izroči in ko mu reče, glej, tudi ti imaš starega očeta, tudi on ne ve, kako tebi gre v tujini. In sta se potem prej smrtna sovražnika potem na koncu objela in pobotala. In to bi moral biti malo nauka za ljudi tudi dan danes. Tako modri nismo, da bi lahko vse dobro zavrgli, kar je bilo prej nekoč na tem svetu. Vidite, gotski nagrobni kamen, tam okrog 1500, iz porfirja. Tu vidimo kronenje device Marije in ta repa, to je grb rodovine Hodišanov, iz Hodiš. Hodiše, to je na Koroškem, pa ne vem, Skokojčah. In eden izmed teh Hodišanov je bil v 16. stoletju nadškof v Salzburgu. Lenart Hodiški. In če bo se kdaj prišli v Salzburg, gor na tisti nekdani škofovski grad, bo se tudi marsikod videli to Hodiško repo. Tukaj vidimo enega izmed najbolj znanih rimskih nagrobnih kamnov, tu pri Gospe Sveti. Jasno, našli so ga tudi spodaj v Verunu.
je iz marmorja. In toliko neumnosti, kolikor so o tem kamnu pisali, to je pa že včasih prehudo za navadne človeške možgane. Nekdo si je mislil v začetku 19. stoletja, ki je to opisal, rekel, to je poštna kočija. In je napisal, da je to rimska poštna kočija. No, se pravi, potem takem bi moral biti v tistem grobu pokopan direktor rimske pošte iz Viruna. Celo v 19. po 20. stoletju so se najdevali, zlasti v 19. in začetku 20. tudi, pa vedno spet se najdevajo plagiatorji, ki to, ne da bi vedeli, za kaj gre, kratko malo imenujejo rimsko poštno kočijo. To je treba čim prej pozabiti in vreči na smetnjak zgodovine, kajti to nič ni drugega, kakor pa jasno je to rimski potovalni voz reda. Ampak to ni poštna kočija, ampak to je potovanje na oni svet. Tukaj zgorej je voznik spredaj in če tukaj noter pogledate, skozi tisto lino, tisto okence, vidite človeka, človekov obraz in človek si drži pred obraz ogledalo svojega življenja. Spraševanje vesti na poti v oni svet. Kaj sem dobrega naredil, kaj slabega. Torej, če kaj pišejo rimski potovalni voz ali pa rimska kočija, ali pa potovanje na oni svet, ampak prosim, ne rimska poštna kočija. Na desni strani, od nas gledano nad vhodom ali pa pri vhodu, vidimo takšno kroglo, s katero se menda ogri Matijem Korvinom obstreljevali tukaj to cerkev. Nad vhodom vidimo akant in pa dva pantarja. Se pravi, ona sta varuha človeka varujeta, akant je simbol večnega življenja. Ker je to vinska trta, tudi imate zgore grozdje. No in čisto zgorej vidimo potem sončno uro, ki zelo točno kaže, jasno, zdaj ni čisto prav, ker smo pač mi časovno za eno uro naprej. No in na neki taki sončni uri sem bral tri latinske besede, štiri latinske besede, una tibi ultima erit, ena ti bo zadnja. Tukaj vidimo tak gotski mrliški svetilnik, tu je bilo nekoč seveda pokopališče, potem so ga opustili. To so na Koroško prinesli cistercijani iz Francije. Zelo znan stoji tudi v Kotmari vasi in drug pa tudi v Hodišah. In potem, če pogledamo tja na cerkev, vidimo tam svetega Krištofa. Ta je ponavadi naslika na južni strani, vedno pa na tisti strani, kjer ljudje mimo hodijo, tako da ga imamo včasih celo na severni strani, ali kak je drugo. No, in pred nami tukaj stoji gotska kostnica. Kostnica, tu je zgore zdaj kapelica, nekor so kosti zbirali in neki, kako bi rekel, uporabnost se je ohranila v tem, da je tukaj zdaj mrliška vežica. Tukaj lahko pogledate na mrliško vežico. Mrliško vežico pač s tem baročnim okrasom malo olepšano, da morda malo razvedri, ali pa, rekel, bolj prijetne narediti ste občutke, ko človek se na koncu od kakega dragega človeka poslavljaš ali posloviš. Ko je v 8. stoletju knez Borut poklical Bavarce na pomoč proti Obrom, so Bavarci seveda prišli, ampak so tudi zahtevali ceno in se je moral knez Borut
podvreči bavarski nadoblasti in je moral sina in pa nečaka Gorazda pa Hotimirja kot talca dati bavarcem v vzgojo. Ali so ju sredi Kimskega jezera na nekem otoku, danes se temu pravi Herninsel, to je meniški otok, in 1999 je bil tam ob 1250-letnici tudi velik slovenski shod tam zunaj. No, Bavarci so ostali na Koroškem, poslali bavarske koloniste na Koroško in se pač zgodovina zasukala pa zavrtela, kakor da se je. Eno pa je, po mnogih krajih Avstrije, vzhodna Tirolska, celo na južnem Tirolskem, ob Dravi, Koroška, Štajerska, Salzburška, Zgornja Avstrija, Nižja Avstrija, posod imamo vsaj v obliki krajevnih ledinskih imen ali pa imen gorovja, spomenike davne slovenske, rečem slovenske, ne samo slovanske preteklosti. Kajti južno od Donave so bili to že naši slovenski predniki. To si lahko lastimo, čeprav nekateri v svoji malodušnosti kaj drugega trobijo, pa sami ne zavedajo, se morda niti sami ne zavedajo, kaj da govorijo. Ko sta postala, torej Hotimir pa Gorazd, sta bila takrat krščena in s tem se začne naša slovenska krščanska pot, in sicer zahodna krščanska pot, latinska krščanska pot. Tega pa ne rečem, tu pa ne trdim, da recimo vzhodna pot nikoli nikakor ni vplivala na nas Slovence. Mi imamo sveti Ciril pa Metod, sta prišla iz Soluna, ampak sta seveda potem sta do kraja ostala Rimu zvesta. Sveti Ciril morala sta v Rimu na zagovor, ker so jo pač nemški pa salzburški škofi zatožili. Prišla sta v Rim leta 869, 14. februarja je sveti Ciril v Rimu umrl, pokopan je v cerkvi svetega Klemena. Metod je pa umrl leta 885 na Velehradu, nekje na Moravskem. No in kako grdo so nemški škofi z njim ravnali, pa tudi vemo, tako da je moral na koncu papež zagroziti s hudimi kaznimi, koga ne bi bili izpustili nazaj na svobodo. In je tako, mi smo v 8. stoletju prevzeli krščansko dediščino, krščanstvo pač v zahodni obliki, in Slovenija je bila vse do leta 1918. vedno del zahodnega katoliškega evropskega sveta. Takrat je prišla pod balkansko nadoblast, ampak naše izročilo je katoliško. Ne vem, kakva bi bila Slovenija brez katoliške dediščine in brez, ne samo dediščine, brez žive katoliške dediščine. In prepričan sem, da se bo ob vseh zmotah in tudi pregrehah, katere se godijo v naših vrstah, da bo prišlo do iztreznitve in pa da bo prišlo do izjasnitve. In jaz sem tukaj optimist in vsi Slovenci moramo biti optimisti, kajti če smo pesimisti, potem je najboljše, če se podredimo kateremu koli izmed sosednjih narodov, tega pa nočemo, ker vsak narod ima svoje naročilo, ki ga mora, pač ki ga je kot izročilo prevzel in ga je mora kot dediščino dajati naprej svojim potomcem. Živimo smo zato, da živimo, da preživimo in da dajemo življenje naprej. Nič malo dušja, polno optimizma v prihodnost smo do zdaj preživeli, bomo še druge.
Kaj pa za krščanstvom, za slovenskim jezikom, za slovensko besedo pri vas? Cerkev je tista postojanka, kjer je slovenščina najbolj enakopravna v javnosti. Je pa seveda kriza v tem, da nam primankuje duhovnikov, ni pravega naraščaja. Leta 45 je veliko duhovnikov pribežalo k nam na Koroškem, nekateri so se potem vrnili, drugi so pomrli, nekateri so se izselili v Ameriko ali kam drugam. Moramo pač najti nove pristope, pa nove prijeme v tej zvezi in je pa jaz tudi vedno pravim, tudi v Sloveniji bo morala cerkev gledati, da se bojo cerkvene zadeve, da se ne bojo urejale samo iz duhovniških vrst, pa ne bojo duhovniki, ekonomi, pa ne vem kaj še vse, duhovnik naj bo dušni pastir, vse druge posvetne stvari, ali kakor je nekdo rekel, hudičev je posle pa naj upravljajo katoliški laiki. Preko Marije pridemo k Jezusu. Kaj bi morda v koncu te zelo zanimive oddaje povedali našim gledalcem oddaje Pot poti? Vete kaj, bodite optimisti, glejte svetlega pogleda v svet, ne bodite pesimisti, ne jadikujte, ne jamrajte, ne cmerite se, to prepuščamo drugim. Krščanstvo je vera upanja in ljubezni, optimizma in mi nimamo nobenega vzroka, da bi kakorkoli potrto gledali v prihodnost. Tudi kot Slovenci moramo biti ponosni, če bomo samozavestni, ponosni, zavedni, če bomo vedeli, kaj hočemo, se bomo obdržali v Evropi, ne bomo propadli, če bomo pa cmere, če bomo pa vedno gledali, kaj nam bo pa oni Gospod povedal, potem bomo pa vedno, bi rekel, tista copata, po kateri bo skakala tujčeva peta. Gostil sem profesorja gospoda Jožeta, jaz sem vam iz srca zahvaljujem za pogovor, za misli, besede, ki ste podelili z našimi gledalci oddaje Pot poti, vsekako ste jih razveselili. Kot veste, ste gledalci lepo povabljeni na romanje Gospe Sveti, boste marsikaj videli. Jaz vam v življenju želim obilje Božjega blagoslova, vse dobro. Morda je tista beseda, naj vam dobri Bog povrne večnosti za vse dobro, kar delate dobrega ljudem. Pokloni. Hvala vam pa tudi. Pokloni. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam iz krščanskim pozdravom, morda že malo pozdravljeni. Hvala Jezus in Marija, do naslednjega snidenja v vaši domači oddaji Pot poti.